Podjetje Fentam je pred kratkim v nemškem mestu Würzburg poleg prenovljene serije 200 vario standard in specialnih traktorjev za sadjarstvo in vrtgradništvo, ki jih lahko javnosti predstavimo šele 7. oktobra, predstavilo nove gosenične traktorje Fendt 1200 MT, sistem Fendt One ter druge številne novosti. Fendt 1267 MT Vario je tako najmočnejši traktor na gosenicah z vario menjalnikom. Občutki so nepozabni, ko voziš traktor, ki ima pod pokrovom motorja 673 konjskih moči. Traktor je nastal v sodelovanju s podjetjem Challenger, izdelali pa so ga v Fentovi tovarni v Markt Oberdorfu. V nadaljevanju smo bili priča predstaviti električnega traktorja, ki ima okrog 70 konjskih moči. Kompakten traktor deluje do 5 ur v normalnih pogojih delovanja. Predstavljeni so bili tudi manjši električni roboti, ki se jih uporablja za natančno sejanje. Mobilni roboti delujejo v skupinah in načrtujejo, spremljajo in natančno dokumentirajo položaj posejenega semena. Shranjena pozicija vsakega semena je osnova za celotno spremljanje razvoja rastline, tako za zaščito kot za gnojenje. Zahvaljujoč baterijskemu električnemu 400-vatnemu motorju, nizki 50-kilogramski masi in avtonomnem delovanju lahko ti roboti opravljajo svoje delo praktično neprekinjeno, 7 dni v tednu, tudi v pogojih, ki jih običajno težko upravljamo s težkimi stroji. Novost je tudi sistem Fendt One, ki revolucionarno spreminja notranjost kabine z novo upravljalno konzolo in kar 3 zasloni na dotik, ki jih lahko kombiniramo med seboj. Tako lahko traktor precej bolj natančno upravljamo. Sistem je dobavljiv pri vseh serijah traktorjev. Pri nekaterih serijah je to že standardna oprema, pri novi seriji 200 pa je to dodatna oprema. Teleskopski nakladalnik T955 je Fentov prvi nakladalnik, ki je nastal v sodelovanju s podjetjem Zenebogen. Od ostalih se razlikuje predvsem po tem, da kabine lahko dvignemo na višino 4,2 metra. Dvižna sila je 5,5 ton, višina dviga tovora pa 8,5 metra. Pogled na delovno površino iz višine je precej bolj pregleden. Toliko Fentovih novosti za sedaj. Od 7. oktobra dalje pa vas že čaka nova serija 200 vario standard.